Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o postu. Danes je prvi dan posta in lejte, takole je šlo. Dejansko smo sredi februarja, še mečkam pa bo velika noč in pomlad, pol je pa že dopust. V glavnem post, lejte, nekoč, so se postili ob kruhu in vodi. In dejstvo je, da če bi danes imeli post ob kruhu in vodi, glede na to, da je dejansko kruh prazna zadeva, bela moka, veste, to je čisto lepilo, bi se dejansko zlepilo naše črevesje in naše celice dejansko ne bi dobile nič od hranil, ki jih potrebujejo. No, nekoč, ko je bil kruh še kruh, polnovredno živilo, takrat je dejansko pomenilo za nekoga, ki se je postil ob kruhu in vodi, da je dobil, poglejte, nujne ogljikove hidrate, ki so za delovanje možganov, dobil je B vitamine, ker v semenu noter so B vitamini, dobil je dobre maščobe, lipide in sterole, ki odpirajo celično membrano. Dejstvo je, da v vseh semenih se nahaja magnezij, magnezij je za vžig in dejstvo je, da, ne vžig v celici, dejstvo je, da nekdo, ki se je postil ob kruhu in vodi, je dejansko imel polnovredno živilo. Danes vemo, da marsikdo zagovarja post, recimo dalj časa post, ob samo vodi. Seveda jaz se strinjam, da vsake tog časa je pametno narediti pauzo in ne nazadnje je dokazano, da post ob luni pomaga pri tem, da se resetira telo. No, obstaja pa druge vrste post in sicer dieta, ki zagovarja, da, zdaj ne me držati za besedo, ker je nisem izvajala, ampak da se hraniš, mislim, da čez dan se hraniš, potem imaš pa mislim, da čim daljši post 16 ur ali več. Se pravi, da 8 ur se hraniš, potem imaš pa post. In to zagovarjajo, pač to je teorija avtofagije. Avtofagija pomeni, da če imajo celice mečkan predaha, mečkan pauze, to pomeni, da imajo čas, da se, da pride do samo popravila celičnih elektrarn, to so mitohondriji, oziroma, da tiste celice, da jim damo prostor, da odmrejo tiste, ki so poškodovane in jih nadomestijo nove. No in zdaj, da ne bo preveč komplicirano vse skupaj, avtofagija je v bistvu proces, ki se sam poteka čez noč. Dejansko, če mi zvečer, ker to ta post lahko prekinemo, z dobrimi maščobami omega-3 in z beljakovinami, tudi s C-vitaminom, na ta način podpremo ravno tako nočno izgorevanje maščob in samo popravilo celic, tako da hkrati pa s tem, ko prekinemo post, se pravi, da me ne ote narobe razumeli, jaz nisem za radikalne poste, sem pa zato, da razumemo, kako deluje telo in če podpremo v teh ciklih naše telo, pomeni, da plavamo s tokom. No in zdaj te cikli. Če gledamo, da se ponoč proizvajajo hormoni, po 2 urah trdnega spanja se začne tvoriti hormon DHEA in to je hormon, ki je odgovoren za topljenje maščobe na trebuhu. Potem po 2 urah trdnega spanja se tudi začne tvoriti rastni hormon pa poskrbi za to, da se obnavljamo, da tudi se preoblikujemo med spanjem. Dejansko ta dva hormona sta potrebna za to, da se naše telo obnavlja. Tvorita se pa samo v primeru, ko zvečer jemo pravo hrano, oziroma zagovorniki zdaj posta, pa pravijo nič jest. Ampak jaz poznam nekaj dam, ki se prehranjujejo na ta način te avtofagije, se pravi nekaj časa se hraniš, pa potem čim dal ne. In dejansko, a veste tisto, ko srečeš človeka, pa rečeš, ko se je s tem človekom naredil, nekaj je narobe, a veste, ko se postara. No, zdaj pa pojmo na radikalne poste. In na konc koncev vam povem mojo zgodbo. Jeseni sem se odločila, da jaz grem na post, zato ker sem prebrala v knjigi, jaz sem tamle knjige, kako je že zdravilo duha. To je v bistvu napisal en gospod, ki je šel v Južno Ameriko k šamanom in razlaga, da vsak izmed nas lahko gre za 3 dni na post. No in sem si rekla, preden jaz to zagovarjam, moram preizkusiti. Ne zagovarjam več.
niti nikomor ne priporočam. Ker kaj se je zgodil? Prvi dan, ko sem bila samo na vodi, super, lejte, in zato pravim, en dan na vodi je res super. Ampak drug dan se mi je pa dejansko zgodil, zdaj ne vem, ali je zaradi tega, ker sem občutljiva na sladkor in noter izrecno piše, da kdor ima sladkorno bolezen, ne sme iti na post. In zdaj jaz nimam nobene sladkorne bolezni, ampak ja, sem pa občutljiva na sladkor. In to pomeni, da drugi dan se mi pa začelo dogajati, da se mi vrtelo v glavi, da sem imela zamegljen vid, močno me je glava bolela in kdaj sem pa zaključila z mojim postom, dejansko sem začela to vodo, ki sem jo popila, sem jo izbruhala in sem rekla, ne, Minka, dovolj, dovolj. In kaj sem potem delala, še vedno sem manj jedla kot sicer, imela sem pa post ob, zdaj vam bom sicer pokazala, ob telih šejkih. Zdaj pa kaj ima tale šejk noter in zakaj sicer priporočam tudi za hujšanje šejke, zaradi tega, ker ima noter vseh 22 aminokislin. Aminokisline, da se boste lažje predstavljali, so pa tako kot zidaki. In mi potrebujemo pač zidake za imunski sistem, za sluznico, za celično popravilo, za mišice graditi, ker v nasprotnem primeru, če pa mi nimamo zadost teh aminokislin s hrano, jih pa telo začne uporabljati, razgrajevati naše mišice za popravilo. Se pravi, človek, ki nima primerno hrano, sploh zvečer, ki ne je zadostno količino beljakovin in zelenjave, dejansko mu začne telo proizvajati, oziroma ne proizvajati, porabljati njegovo mišično maso in najprej upade v lica, pojavijo se te mešički tukaj od spodi, zastave tukaj nastanejo, prsa se povesijo, rit se povesi in na konc koncev voda začne uhajati. Ne, to je na dolgi rok. Dejansko tukaj ženske smo briljantne v teh teorijah, moški ne toliko in tudi vidim, da moški, ki niso tolikrat zlorabljali svoje telo, ki niso bili na hormonskih tabletah, ker hormonske tablete ravno tako motijo delovanje našega telesa, ko grejo na zdravo prehrano, petkrat na dan jejo, mejo podprejo telo z omega 3 s C vitaminom, mogoče še šejke dodajo zraven, takole se preoblikujejo. Mi ženske ramo mečken del časa, ne, zato ker smo pač večkrat zlorabljale svoje telo, skoraj da ne poznam ženska, ki ni nikdar hujšala, in celice si zapolnijo našo nespamet. In večkrat, ko pripeljemo svoje telo na rob, bolj sigurno bojo nekdaj ali pa nekoč v bodočnosti nehale naše celice sodelovati. Pač, ne, zato je tako pomembno. Treba je jesti, treba je podpreti telo in seveda spoštovati sporočila, ki jih pa telo ves čas sporoča. Če imamo krhke nohte, pomeni, da imamo pomankanje kalcija, pomankanje B vitamina. Če imamo, zdaj dobro, jaz imam lepe nohte, nalakirane, ampak če imate brazde na nohtah, tudi na nohtih, tudi na nogi, pomeni, da imate pomankanje železa. Recimo, če jezik pogledate, če imate pekoč jezik, pomeni, da imate hude težave. Želodcem verjetno pomankanje želodčne kisline in v tem primeru pač pomaga, če pri vsakem obroku popijete en kozarc limonade. Zdaj, tisti, ki pa občutite, no zdaj spet pomankanje želodčne kisline, da imate kepo v želodcu, ravno tako je potrebno ob vsakem obroku popiti en kozarc limonade. In tako kot sem zadnjič razlagala, kupite si brinove jagode in jih začnete uživati, zaradi tega, da si spravite v ravnovesje želočno kislino, želodec, in, mislim potem jetra in žolč. No, naslednja zadeva. Če imate težave, tudi jezik, če vam poči po sredini pomankanje želočne kisline, če vas ob robovih peče jezik, pomeni, da imate hude težave s temi organi, se pravi na eni strani vranica, trebušna slinovka, na drugi strani jetra in žolč. Tako da v glavnem naše telo je pač zemljevid. Ravno tako, če pogledamo pete. A ne? Pete, kako ne vam zdaj razložim, ne bom mojih noh kazala, ampak če si predstavljamo, da tako stopalo, a ne, po konci. Če je tukaj pavc, pomeni kronska čakra,
peta pomeni korenska čakra. Se pravi, tisti, ki imate težave s trdo kožo na petah, mogoče da vam poka trda koža na petah, imate hude težave pač s prvo čakro, s premikom naprej in tudi s hrano, ki podpre ta del našega telesa. Zdaj pa katera hrana podpre ta del našega telesa? Čim več temnozelene barve, zaradi tega, ker to čisti naše telo. No, zdaj pa pojmo nazaj na post. Post je pa res najboljša zadeva, da v tem času, zdaj le 40 dni, vsak dan mora biti nekaj temno listnate zelenjave. Lahko si delate smuti iz peteršilje ali zelene, lahko ohrovt imate na dnevnem jedilniku, tudi blitva, lahko uporabljate na dnevnem jedilniku zelje v vseh oblikah, kislo zelje, praženo zelje, sveže naribano zelje, pač v vseh oblikah, brstični ohrovt, čim več tega, da uporabljate, zaradi tega, ker prav ta temnolistnata zelenjava pa vsebuje ogromno, ne samo teh čistilnih snovi, to je snov surforafan za čiščenje, tudi na celični bazi, ampak vsebuje ogromno silicija, silicij je pa po drugi strani spet potreben za čiščenje našega telesa. Zdaj pa pojmo iz tukaj naprej mečka na enolončnice. Ena gospa mi napisala sporočilo, da uživa v kuhanju in seveda tudi v tem, da je. No in prav, če gledamo enolončnice, kaj ponavad manjka pri enolončnicah? Noter damo vso živo zelenjavo, damo nekaj od stročnic, mogoče lečo, leča je ogromna, ima ogromno beljakovin, ampak mogoče nam vseeno manjka beljakovin, da nastane energijska bomba samih ogljikovih hidratov, ker poglejte, kakor dodamo v eno lončnico korenje in ko se korenje razkuha, ima glikemični indeks 85. Kakor damo noter krompir, ki se razkuha, ima glikemični indeks 85. Dejansko, bolj kot razkuhamo te gomolje, tudi repa, ima glikemični indeks 85, če jo razkuhamo, nastane energijska bomba. In dejstvo je, da kljub temu, da jemo zdravo hrano, lejte, mi bi mogli na nivo kopati. In potem dejstvo je, ker ne pokurimo, lezemo narazen. In zdaj, če ne damo tukaj v to eno lončnico, recimo lečo ali fižol, zmanjka beljakovin. Ali pa če potem naprej v obroku ni zadostna količina beljakovin. Pogosto ljudje, ko pripravijo eno lončnico, dajo ne vem, korenje, pa krompir, pa dajo nekaj od stročnic in ponavadi je zraven, zdaj tukaj govorim iz naših jedilnikov, ne iz vaših, recimo palačinke iz bele moke. Lejte, to ni postna jed, deleč od tega. Če pripravite eno lončnico, potem naprej tukaj mora biti nekaj, kar je beljakovina, da vam zniža sladkor. Ker če boste na to jedli palačinke, lejte, od tega boste padali dol in se boste redili in čez eno uro pa pol, lejte, vi si tisočkrat lahko obljubite, da ne boste jedli sladkarije, ker ko se vam pa sproži ta želja po cukru, vi boste samo še kje kaj. No, zdaj vam pa vsem moram razložiti. Vem, da sem že razlagala, ampak vsem, lejte, dvakrat ne škodi, kaj se zgodi, ko pojemo preveliko količino ogljikovih hidratov. Če pogledamo, tale pa čist nič ne piše, dajmo pogledati, če tole piše, upam, da piše, boljš piše. Poglejte, kaj se zgodi. Če gledamo, sladkor mora ostajati v ravnovesju. In sladkor ostaja v ravnovesju, če jemo na 2 uri pa pol do 3 ure, to je prva zakonitost. Druga zakonitost pa je, da pri vsakem obroku pojemo nekaj od beljakovin. In če mi za kosilo naredimo eno lončnico, kjer je vse to, kar sem razložila noter, korenje, pa tudi koleraba kuhana, ima glikemični indeks 85, se zgodi, da nam nabije sladkor gor, potem pa pade sladkor in ko pade sladkor, vedete, takrat človek pozabna vse za obljube, kako 40 dni ne bomo jedli nobene sladkarije, telo zahteva. In ko zahteva, je konc. Vam povem moje današnje kosilo, glede na to, da je post. En par, en gospod pa gospa, sta mi domač sir
za peč priskrbela. No in v glavnem to sem popekla danes, samo eno hčerko imam zdaj tukaj, v glavnem sva to popekli. Naredila sem špinačno omako, ogromno zelenave, od čebule, česna, potem naprej bučke. Zdaj razmišljam, kaj sem dala noter, bučke, rdečo papriko, v glavnem en kup špinačo in sem naredila tako zelenavno omako. Dala sem za zgostiti noter grški jogurt in zraven sva jedli ajdovo kašo. Božansko kosilo je bilo. In kumare narezane, to si pa ona zadnjič zaželela. Drugače jaz sama, takrat ko zase pripravljam, naribam samo zelje. No in to je bilo v bistvu današnje kosilo. Lejte, to je bilo kosilo, ki te nasiti. In je bilo postno kosilo. In zdaj, če gledamo, tisti, ki pa jeste, ne, imate te enolončnice, pazite, kaj jeste zraven. Če naredite enolončnico, lahko potem zraven popečete recimo sir za pečenje, zraven ribate še zelje in pojeste še to kot posebej, kot ne vem, da je v bistvu enolončnica kot juha in potem še nekaj tega pojeste. In boste videli, se boste dobro počutili in predvsem ne boste padali dol, predvsem pa to, kar pa jaz zagovarjam, post, ja, dejte 40 dni stran alkohol in 40 dni stran sladkarijo. A ni to dober post? Tega pa res ne potrebujete, ker ne pa stran dati meso in beljakovine. Zdaj tukaj ne govorim, da morate jesti meso v meso, ampak pomembne so beljakovine in zdaj tisti, ki ne jeste pač živalskega vira beljakovin, pomembno je, da imate pri vsakem obroku nekaj drugih beljakovin, recimo ali gobe, ali imate stročnice, kot je grah, kot je fižol, leča, pač nekaj od tega mora biti pri obroku, tudi špinača vsebuje beljakovine, zaradi tega, da vaše telo ne postane podhranjeno. In na ta način, kaj se potem zgodi? Lejte, spodbudite seveda vse procese v telesu, spodbudite razstrupljanje telesa in predvsem dobite ogromne količine tudi s tako hrano, veste česa, cinka. Cink je pa ključen za razstrupljanje težkih kovin in zdaj, če gremo naprej na razstrupljanje težkih kovin, težke kovine, kot je cink, aluminij, kadmi, človek rekel, pa se jaz tega ne uživam, kje ne jaz to dobim? Poglejte, živo srebro se nahaja praktično, kar sem prebrala. Prebrala sem v tejle knjigi Hrana, ki spreminja življenje, da se živo srebro prenaša iz generacije v generacije po genskem zapisu in ne gre iz telesa ven. In ni nujno, da ste vi preobremenjeni živim srebrom, lahko je bil preobremenjen živim srebrom nekdo od vaših prednikov in se prenaša in preobremenjeno živim srebrom povzroča psihične težave in mogoče, lejte, če imate v družini psihične težave, kaj pa, če imate zastrupljene celice živim srebrom? Bog se ga vedi. In dejstvo je, da temnolistnata zelenjava deluje na to, ker vsebuje ogromno cinka, da pač grejo te strupi ven iz telesa. Naslednja stvar, silicij je ključen. Lahko kupite tudi prehransko dopolnilo silicija, tudi v kapljicah se dobi, da veže na se pač te težke kovine. Pa recimo, če gledamo kadmi, se nahaja v cigaretnem dimu. Potem aluminij, vemo, da v alufoliji, kdaj ste ta zadnjič kakšno stvar kupili v alufoliji ali pokrili z alufolijo ali mogoče celo peklo v alufoliji. Poglejte, to je aluminij, ki direktno gre na vašo hrano in se skladišči v vaše celice. No in o cinku bom pa govorila že v naslednjem videu. Naslednji video posnamem o neplodnosti, zaradi tega, ker je prav ključno razstrupljanje za vse tiste, ki želijo pač zdrav naraščaj. Tako da v glavnem, jaz upam, da sem vse povedala, kar sem imela namen povedati o tem razstrupljanju. Sem si napisala, kar je pomembno, predvsem pa pejmo še na kakšno pozitivno sporočilo, ker dejstvo je, da post ne bi bil tudi čas, ko se vzremo vase, pogledamo vase, in mogoče kakšno stvar prečistimo tudi na osebni ravni. Pa da vidimo, kaj nam sporoča stvarstvo karte prehodu v novo dobo. Odpuščanje.
odpuščam si in odpuščeno mi je. Zdravilna energija teče skozi vse moje odnose. Odpuščanje. Bom prebrala naprej še to sporočilo, ker dejstvo je, da odpuščanje, pa ne, da si govoriš odpuščam ti, ampak vam tudi povem mojo zgodbo. Veste, odnosi so zanimivi. In če si ponavljate, naj Kristusova ljubezen do te osebe, ki nas je ranila, napolni moje srce. In to tok časa ponavljate, da lahko spustite, boste videli, boste spustili. Sejem semena ljubezni. Ljubezen presvetljuje vse moje odnose. V moje življenje priteka nova energija, ki prinaša pomlad na vsa področja. Dovoljujem in sprejemam čudeže. No, to je ta prva zadeva. Naj Kristusova ljubezen napolni moje srce. No, gremo naprej na naslednje sporočilo. Je tole. Kaj je tisto, kar ne sodi več v moje življenje? Slovo. Ali še nekaj povem pri vsem tem. Ko odpeljemo šaro od hiše stran, to je pomemben korak. In ko se zazremo na vse predmete, ki so nam jih navlekli ljudje v hišo in jih ne moramo dati stran zaradi tega, ker se ne spodobi, in da se iskreno vprašamo pri vsakem darilu, ki smo ga dobili, kaj občutim. In če ne vibrira z vami, dovolite, da tudi to odide. Zato, ker vse to so lovilci energije. Dovolite, da kakšna stvar odide. Dajmo še to prebrati. Kaj je tisto, kar ne sodi več v moje življenje? Delam prostor novemu. Čakajo me ljubezen, izobilje in radost. Noben razhod ni enostaven. Vsakič, ko se reže popkovina, je bolečina prisotna na obeh straneh. Ko je čas za razhod, naj se zgodi. Popolnoma varna sem tukaj in zdaj. In še eno sporočilo, da vidimo. In jaz sem sonce, jaz sem sončni žarek, ki sveti ljudem, jaz sem žarek sprememb. Lejte, naj vas ne bo strah sprememb, začnite sijati vsej svoji lepoti in veličini in boste videli, stvarstvo vas bo vedno podprlo, vedno, ampak čaka na vaše korake. Vedno na vaše korake. Nič ne more narediti na mesto vas in eno stvar, proste za pomoč, zato ker lejte, v Svetem pismu piše, kdor trka, se mu odpre, kdor prosi, zdaj ne me držati za besedo, je uslišan. To so moje besede, ampak res verjamemo to, da ko se mogoče ena vrata odpre, zaprejo ali pa okno zapre, se odpre nekje nekaj še večjega. Ampak včasih pač tega ne vidimo. In živimo v zanimivem svetu, tako mogoče, če gledate kakšen film Harry Potter, veste, kar stena je, pa grejo v steno noter in tako naprej. Res se dogajajo čudeži in pojavijo se ljudje in nekdo ti nekaj, ne vem, sugerira, na neko zadevo prideš in voziš ta slalom življenje in dovolite, da pride nova energija v vaše življenje. Ampak to prvi treba, stvarstvo čaka na naše korake. Tako da delajte korake in vse vesolne sile vas bodo podprle pri tem. Uživajte!